To je cilj, da bo vse, kar je od make-upa na obrazu, da bo densi. Ja, je bilo kar psihično naporno, sploh zaradi ljudi. No. Ja, največ jih je na TikToku, pa na Facebooku pod komentarji, pod kakimi novicami. Iskreno povedano, Danes ob skodelici kave gostim Anjo Širovnik. Lepo pozdravljena. zdravo živa. Najprej najlepša hvala za povabilo. Ni problema, kavice ti nisem mogla ponuditi, ker si jo že spila doma. Ja, to je moja navada, da zjutraj ne zapustim doma, če ne spijem kave. A res? Ja. Tako tvoje pravilo torej. Ja, kava pa zajtrk, to mora biti vsako jutro. Ne glede na uro? Ok, če so kakšne ekstremne jutranje ure, naprimer ob 5, 6 ne, ampak ob 7 pa že no. Tako da se kar držim tega. Kakšno kavico si pa privoščiš po navadi? Jaz si skuham kar to klasično turško, še res? kuham v džezvici. Ja. Pa rastlinsko mleko, najrajši imam riževo, pa pol kakšne te flavor dropse za malo okusa. Aha, okej. Tako da, klasika. Tudi v turško Ja. daš te flavor drops. Ja, tako sem se navadila, ker zdaj, najbolj zdravo ne vemo. Po eni strani to ni zdravo, po drugi strani sladkor ni zdrav, tako da malo vsako jutro se mi zdi, da če ne pretiravaš, je kul. Pa to je sladka razvada za lep začetek jutra. Tako, tako. Koliko jih pa spiješ na dan? Eno sigurno, občasno 2. Več kot 2 skoraj nikoli. Tako da čez dan po kosilu, če mi mogoče zapaše druga. Ja, to je res ono maksimum pri meni. Jaz tudi. Več kot 2 že ni ok. Pa imaš dejansko, ker res naprimer, ko eni pravijo, da jih kava zbudi, pri meni ni tistega feelinga, da bi me kava Ne? Pri meni je bolj zaradi okusa, ker mi okus paše. Okay. Nimam pa, mogoče zato tudi, ker jo že toliko let piješ, pa se pol telo navadi, pa tudi energijske pijače nimam neki občutka, da bi efekt naredila. res? Ne, Na mene pa to kar vpliva, sploh energijske pijače ful. zanimivo. Kava pa ne vem, iz navade, ampak recimo, če pa 3 spijem, pa že kar čutim srce, da mi bije malo več, kot pa po navadi. To se mi zdi, da pa že psiha dela. To je tudi res, ja. Za začetek me je v bistvu zanimalo, kaj si ti kot mlada punca želela postati, preden si se znašla v medijskem svetu? Jaz sem vedno govorila, da bi bila igralka v mehiških telenovelah. Res? To so res bile tiste otroške sanje, ker ne vem, spomnim se, da v osnovni šoli sem imela tisto svojo rutino, da je bila, ne vem, najljubša nadaljevanka od, ne vem, 5 do 6 popoldan. In takrat še ni bilo tega, ne, da si lahko nazaj previl. Aha. Tako da sem mogla biti obvezno ob 5 pred televizijo, pogledala nadaljevanko in ne vem, meni je zmeraj bilo fascinantno gledati mehiške igralke, ki so bile vedno lepe, vedno tisti lepi lasje, make-up, oblačila in sem si vedno želela, da bi bila enkrat igralka v mehiških telenovelah. Ja, kaj pa se je potem zgodilo? Pol pa nekako se je življenje zgodilo in vidiš, da to ni čistek, ne, te pol pota nekam drugam zanesejo. Zdaj sem šla v srednjo medijsko šolo, kar je bilo še vedno mogoče malo povezano s tem, ker res je, da sem vedno ful rada nastopala, zmeraj sem rada bila pred kamero. Že v bistvu v osnovni šoli, ko so bile kakšne predstave, prireditve, ti gledališki krožki, to sem jaz vedno sodelovala, vedno imela neko vlogo, nastopala, pela, plesala. Pa se mi je pa zdelo, da na podlagi tega bi bila medijska šola za mene nekako najboljša opcija. Pa tudi hotela sem novinarstvo študirati, ampak takrat me noben ni povedal, da iz medijske šole ti ne moreš novinarstva študirati. Je itak pogoj gimnazija, ne. Tako da nisem pol se nič predstavljala, karkoli sem končala medijsko. Pa sem se pa upisala na predšolsko fakstek. To je tisto, ko ne veš, kam bi šel, pauzirati nočeš, ker si rečeš, ok, zdaj, če bom pauziral, se mi bo vse skupaj zavleklo in pa se kar nekam pač upišeš. In sem šla na predšolsko, sicer izredno, tako da sem še delala zraven. Tam se mi pa zdi, da sem se malo zgubila, ker to res ni bilo, to nisem bila jaz. No. Ful imam rada otroke, ful rada preživljam čas z otroci, ampak ne na tak način, da bi mi bil to poklic. Končala pa si potem šolo? Ja, končala sem vse izpite, samo diplome ne, ker je bilo glih tako, jaz sem pa tudi
šla v sanskega moškega, ne. To je bilo glih takrat, to je bilo, ne vem, sredina 3. letnika, nekaj takega. Ko se je končalo snemanje, sem zaključila vse izpite. Potem so se pa ful začele neke opcije odpirati. Tudi ful sem dobila nekih sodelovanj z podjetji, potem sem tudi nekaj časa na televiziji delala in pol mi res ni bila prioriteta narediti diplomo. Zdaj, a mi je žal? Ja, mogoče malo. Celo zaradi tega, ker izredni faks plačuješ, ne? In jaz sem takrat delala, da sem si lahko faks plačala. In pa se ti zdi kar malo škoda, ne? Da si pač toliko denarja zapravil za faks, delu, pol pa ga dejansko tiste diplome nisi napisal, ker če si pač naredil izpite, da bi še tisto diplomo skupaj spisala. Ampak ne vem, nekako ni mi bila prioriteta. Toliko drugih stvari se je dogajalo, da je res diploma bila nek tukaj v zadnji, pa zmeri si misliš, se jo lahko pol končam čez 1, 2, 3 leta, zdaj pa pač leta sem šla mimo. Zdaj pa že par let, verjetno. Zdaj pa že par let. In še zdaj mi si pravijo, pa dej, Anja, spiš to diplomo, pa dej, no, si to hitro narediš. Sam spraviti se. Sam spraviti se je, pa najbolj to, ker si mislim, ok, se zdaj bom napisala, pa kapač, ok, rekla bom, da imam diplomo in to je to. Jaz pravim, lej, mogoče kdaj, če bo preveč časa, ampak zdaj trenutno se je to stvari dogajalo, da ni bilo, bolje to, da ni bilo želje, no. Ja, se mi zdi, da če ni želje, pol ti lahko vsi drugi govorijo, naredi, pa ne bo nič iz tega. Tež se pol karkoli spraviš, ja. Če ni vsaj pikica želje. Točno to. Tako da v bistvu tvoj medijski vzpon se je pričel s šovom. Ja, v bistvu ja. To je bilo ful nepričakovano, ker se mi zdi, da zdaj večina ljudi gre v resničnostne šove zaradi neke prepoznavnosti, medijske prepoznavnosti. Takrat, ko sem pa šla v šov, pa je bilo tudi tako, da to je bilo v času covida. In takrat tudi, na primer, Instagram, pa ne vem, influencerji, tega še ful ni bilo. Takrat vem, da so bili mogoče 3 influencerji v Sloveniji in to je bilo to. Ni bilo tako razširjeno. Ne. Vem, da sem takrat gledala tiste tuje youtuberke, ampak TikTok se je tudi šele takrat začel. To je bilo res vse v ful v začetku. In jaz se ful spomnim, da takrat, ko sem šla na audicijo za tega sanskega moškega, me je komisija vprašala, a pa bi bila ti influencerka? Pa sem bila taka, ne, pač kaj z vami narobe, valjda, da ne bi bila. Ful mi je bilo to tako, ne vem, zakaj bi to bila, ne. Pol se pa glih takrat, no, ko se je šel snemu, pol po snemanju, v času predvajanja je pa ful ta Instagram v Sloveniji šel gor, vedno se mi zdi, da je bilo več ustvarjalcev na družbenih omrežjih, vedno več influencerjev. In ja, pa so se tudi meni kar začele pač možnosti odpirati in več sem tega delala, več sem bila vpletena v ta Instagram, bolj sem se zavedala, kako dejansko jaz uživam v tem, da je to res nekaj, kar si želim delati, da ni zdaj to samo nekaj, ne vem, ko marsikdo si misli, ja, influencerji pa iščete pozornost, pa ne vem, pač vse v negativnem smislu, ampak jaz res uživam v tem. Tako da, ne vem, ful je prišlo nepričakovano. Neka stvar, ko se sploh ne zavedaš, da bi ti bila toliko v redu, se je zdaj izkazalo, da je to nekaj, kar pač je, lahko rečem, da moj trenutno sanski poklic in res uživam v tem. Jaz si v bistvu delaš to, kar si počela na medijske, ne? Snemaš, fotografiraš, urejaš, pišeš scenarije. Dejansko. Sam to se marsikdo ne zaveda, koliko to enih stvari potegne za sabo. Vsak si misli, ja, pa narediš eno slikco, pa je to. No, ni čisto tako, ne. Moraš biti, tako si rekla, moraš biti režiser, snemalec, model, frizer, make-up artist, zraven moraš biti še tajnica, da odpisuješ na vsa sporočila, maile, ful enih stvari v zadnji, no. Zdaj pa tako, odkar imam NC, pa je še podjetništvo, to je pa zdaj spet nekaj čist drugega. Tako da jaz pravim, da ima moj delovnik 24 ur. Verjamem, ja. Ja. Kako si se pa odločila, kje si postavila mejo, torej kaj deliti na družbenih omrežjih in kaj ne? To se še, tak, iskreno se še zdaj kar lovim, kaj ja pa kaj ne. Zavedam se, da ljudje tebe ne spremljajo zaradi tega, ker boš pa ti zdaj tam, ko boš, ne vem, na Maldivih posnel eno palmo, ali pa zato, ker jim boš dal kodo za popust, ampak te spremljajo, ker jih zanima tvoje osebno življenje. Tudi jaz, na primer, rada spremljam tiste ljudi, ko delijo svoje osebno življenje, ko so mi nekako pristni, ko se lahko poistovetim z njimi, ko so mi neka motivacija. In se mi zdi, da bolj jih boš spustil k sebi, bolj boš tudi zanimiv, rajš te bojo spremljali, ampak vseeno mislim, da pač čist vse tudi ni za družbena omrežja, da si moraš neko mejo postaviti.
Zdaj, kje je meja, težko rečem. Tako jaz delam večino stvari po feelingu. Tako tudi sproti se odločam, a ja ali ne, kaj bom delila, kaj ne bom delila, tako, kakor čutim. Nimam neki določeno to, ja, to ne. Se verjetno tako najboljše, ne? Kar v tistem trenutku čutiš, se tega potem držiš. Točno to. Pa tudi ni se še mi zgodilo, da bi pa nekaj delila, pa bi rekla, zdaj mi je pa ful žal, da sem to delila. Ne, jaz mislim, da se vse z razlogom naredi, da če se odločaš po nekih feelingih, da je tako prav. Kako se pa soočaš s komentarji in morda tudi kritikami, potem ko preberaš komentarje? Verjamem, da so tudi ljudje, katerim nisi všeč, sploh verjetno na TikToku, kjer je malo bolj takšna publika. Se te to fejs dotakne? Ja, največ jih je na TikToku, pa na Facebooku pod komentarji, pod kakimi novicami. Iskreno povedano, se me res ne dotakne. Pa tudi, ko kdo reče, ja, ok, mogoče zaradi tega, ker si zdaj že tega navajena, pa takrat, ko smo bile v šovu, smo veliko stvari prebrale vseb. Ampak mene, jaz se spomnim res že takrat, ko sem bila v šovu, pa sem bila tu stara 21 let, 22 let, mene za te stvari res niso dotaknile. Ne vem, nekako sem že takrat bila, sem se zavedala tega, da so to pač neki ljudje, ko niso zadovoljni z svojim življenjem, ker se že, če izhajam iz sebe, jaz ne bi nikoli šla nekomu nekaj negativnega pisati. Mislim, ok, nekaj pogledaš, pa tudi če me kaj zmoti, tam pač ne bom napisala negativnega komentarja, ker pač to je moj problem, ne problem od te osebe. In ne vem, se mi zdi, da sem že kar hitro imela razčiščeno, da je to v njih problem in ne v meni. Edino, kar se pa mogoče sekiram, je pa to, ko ne vem, berem kakšne komentarje pod novicami in razmišljam v tej smeri, da bojo to moji starši brali, moji sorodniki, babica. To pa si pol malo zaradi tega, ker vem, da pač vse preberejo, ne? In pa si mislim, ja, ne vem, kaj si bojo oni zdaj misli, ko bojo to prebrali. Pač se vejo, da to ni res, ampak vem, da se bo to njih dotaknilo bolj kot pa mene. Tako da mogoče iz te strani ja, da bi pa mene kot mene prizadelo, pa res ne. Je verjetno potem tudi oni ne samo, da preberejo, ampak jih tudi kdo drug kaj vpraša, pa je to res, pa... Ja, tudi to je, ne. Ja, da ne vem, to se mi zdi sploh te mogoče moje starejše generacije, se mi zdi, da mi mlajši že nekako dojemamo, pa tudi moji starši imam dokaj mlade starše, tako da tudi se mi zdi, da smo že na isti valovni, ampak mogoče res kakšni starejši tete, strici, babice, pa ja, jim ne vem, reče ji kolegica neki, pa reče, ja, a pa je to res, pa sem taka, komon, si me poznaš, pa čuješ, da to ni res, ne. Tako da mogoče z te strani je malo neprijetno včasih. A potem, ko kaj objaviš, tudi na to razmišljaš nekje zadnji, kako bo izpadlo drugače ali čist ne? Tudi v kakih situacijah, ja. Premislim, ali mogoče boljš, da ne. Ja. Pa čutiš tudi pritisk, recimo, da morajo vse popolno izgledati lepo, ali pokažeš tudi tisto drugo stran? Pa to se mi zdi, da vedno manj strmim temu, da je pač vse perfektno. Tudi se mi zdi, da imajo ljudje to radi, da pokažeš neko realnost, da pokažeš neko pristnost, da tudi se kdaj brez make-upa posnameš, da poveš, da nimaš najboljšega dneva, da imaš tudi ti pač probleme, da ni vse in sploh. In se mi zdi, da krno znam biti tudi ranljiva na družbenih omrežjih. Ja, se kot si prej rekla, ne, da v bistvu ljudje in tudi ti imaš rada neke zgodbe, da res vidimo tako, kot je, ne? Ja, točno to. Imaš pa zdaj torej 2 strani na družbenih omrežjih, še en si, ne? Ja. Tam tudi v veliki meri se ti ukvarjaš z družbenimi omrežji ali imaš že vzpostavljeno ekipo? Imam ekipo, ampak za Instagram še vseeno skrbim jaz. Zaenkrat, če gre, ne vem, kako dolgo bo šlo, ker 2 profila voditi je krno. Ja. Sploh, če hočeš biti vsak dan aktiven. Mislim, imamo tudi ustvarjalce, ki nam pač delajo videe, slike, veliko tudi sama delam. Ampak kar se pa tiče objavljanja, kdaj se bo objavilo, kaj se bo objavilo, pisi, to pa se zaenkrat še jaz skrbim. Tudi TikTok, sicer na TikToku nismo mogli neki aktivni. Kar se tiče pa oglasov, Facebook oglasov, Instagram oglasov, to pa mi dela punca, ki je v ekipi. Tako da ne gre vse sam. Ja, kot si rekla, boš videla, kako dolgo bo. Ja. Se ti zdi pomembno, da
še ti v določeni meri verjetno stojiš za vsem tem, da si ti obraz v spredju, a ne? Se mi zdi, da zdaj, ko smo še v bistvu v grajenju znamke, da je to skoraj najbolj pomembno. Tako da ja, tudi se mi zdi, da zaenkrat tudi tako, če razmišljam, da bi mogla nekomu prepustiti, da bi vodil Instagram, ne vem, če bi lahko čisto prepustila, ker sem še malo tistega kontrol frika vse. Ja. In mislim, da zaenkrat še ne bi šlo. No. Ampak se pa zavedam, da pač preko slej bo tudi to mene preraslo, da ne bo šlo. Jaz sem tudi tista oseba, ko ne morem imeti neprebranih sporočil. Jaz vedno, mislim, ne odpisujem na kakšna nespoštljiva sporočila ali pa nesramna sporočila, to pač spregledam, blokiram, odstranim. Ampak, ko so pa res neka vprašanja, ko pač ljudi nekaj zanima, ko vem, da rabijo neko informacijo, bom pa odpisala ali na mojem profilu ali na Ensi profilu. In se mi zdi, da to tudi ful punce cenijo, no? Da dejansko jim odpišeš. Ne? Pa tudi v ekipi se mi zdi, da smo vsi taki, da tudi na maile vse takoj odpišemo, da imamo res ta support v nulo. Organiziran. Ja, to je kar pomembno. Ne? To je v bistvu nekakšen prvi stik s tabo prek NC in je zelo pomembno. Ja. Pa tudi se mi zdi, da si ljudje zapomnejo, ko imajo kakšno vprašanje. Jaz tudi, na primer, sem imela kdaj, ne vem, sem nekaj naročila, pa sem imela nek problem, pa sem pisala temu podjetju, pa nisem dobila odgovora 10 dni. Tako ti to ostane v mislih, ne imaš nek tak negativen triokus. Ali pa ti še malo mine. Ja, točno to. In pol obstaja možnost, da ne boš več tam naročil, ker si imel slabo uporabniško izkušnjo. Videk nas to ponavadi nekaj prime in takrat nas to zanima in če ne dobiš, ne vem, do naslednjega dneva nekega odgovora, si potem že tak. Točno to. To je kar pomembna uporabniška izkušnja. Ja. Kako se je pa v bistvu rodila celotna ideja? Ideja se je v bistvu rodila, ko sem bila jaz, ko sem živela na Tenerifih. Zdaj sem si vedno želela imeti nekaj svojega. Nisem hotela, da bi bila vedno odvisna samo od drugih podjetij. In pa sem se v bistvu povezala z dobro kolegico iz Slovenije, ker ko si v tujini, ne moreš sam rihtati nekega biznisa, sploh zaradi pošiljanja paketov. Oni so tudi meni takrat vse vzorčke pošiljali na Tenerife iz proizvodnje, tako da sem v bistvu tako pač funkcionirala iz tujine. Vedela sem, da če bom imela nekaj svojega, da bi imela nekaj za make-upom, se pravi nek beauty brand, ker mi je to že odvedno bilo nekaj, kar mi je ful blizu. No. Zmeraj sem uživala v ličenju, rada nakupovala ličila. In ja, takrat vem, da ko sem bila na Tenerifih, v Španiji so bili ful popular ti lip oili. V Sloveniji pa še to ful ni bilo tako poznano. Ko sem kolegicam rekla, ja, pa veš, kaj je to lip oil, so pa se tam tako, ne, kaj je to lip oil. V Sloveniji tako vse pride malo za zamikom. Na Tenerifih je pa to že bilo ful wow. Se spomnim, da takrat na TikToku, ko sem scrollala, vse je bilo ti lip oili in sem rekla, ok, naredimo lip oil, ker pač v Sloveniji to se bo zdaj začelo, ne. In ja, smo pa začeli s temi lip oili. Takrat na začetku so bili 3 odtenki, zdaj jih imam že, mislim, 10. In se ful dobro primlo. Tako res presenetljivo, no, da začneš z nekim brandom, pa že takoj dobiš. Takrat sem se dejansko začela zavedati, koliko imam nekega supporta na Instagramu. Ker da dejansko ti kupiš produkt, nek prvi produkt od nekega čisto novega branda, moš pa zaupati osebi, ne. Se mi pa zdi, da je tudi bil ful velik plus, da je še zdaj to ful velik plus, da je vse made in Slovenija. Da to se mi zdi, da Slovenka ful cenijo. Ampak verjetno si zgradila to zaupanje, ne? Da so torej kupili, tako kot si rekla, tudi s tem, kar si prej kazala s svojimi sledilci. Sigurno, se mi zdi, da se to zaupanje skozi leta gradilo. Sicer jaz sem z Enci začela, ko sem ustvarjala na Instagramu, niti ne tako dolgo, 2 ali pa 3 leta, tako da tudi ne zdaj ne vem koliko let. Pa se mi zdi, da res se taka lepa skupnost oblikovala, da ja, jaz še zdaj pravim, da pač če ni sledilk, pač tudi Enci ne bi obstajal, ja. Se je na tem. Ja, se v bistvu tudi ni bilo prvič, da neka vplivnica z dovolj veliko bazo ustvarja nekaj novega, zaradi tega, da da nekaj dodatnega tem sledilcem, ne? Nek delček sebe še dodatno. Točno to. In zato se mi tudi zdi sploh zdaj, odkar imam Ensi, da je še toliko bolj pomembno, kaj dam na Instagram, sploh iz vidika sodelovanj, da glih ne oglašuješ vsega, ker
ko imaš enkrat svoje podjetje, se mi zdi, da se lahko tudi ljudem hitro zameriš in če boš ti govoril za 20 drugih stvari, da so in sploh, zakaj bi pol verjeli, da je tudi pač tvoj brand in sploh, ne. Tako da jaz imam tudi z večino podjetij neka dolgoletna sodelovanja, tudi po 2-3 leta že sodelujemo z nekaterimi podjetji in imam tudi tak, pač če imam, ne vem, dobro, zdaj make-up itak pač ne sprejemam drugih sodelovanj, ker se mi pač ne zdi korektno. To ne pomeni, da ne uporabljam drugih ličil, tudi uporabljam druga ličila, valjda, ampak ne vem, pač ne zdi se mi, da bi zdaj sprejela neko sodelovanje za produkt za ustnice, na primer. Pa tudi tako imam, na primer, športna oblačila, imam eno podjetje, ne pomeni, da bom zdaj pač sodelovala z 3 konkurenčnimi. Tudi, ne vem, produkti za nego las, produkti za, ne vem, čiščenje doma, oblačila, imam res pač, kar dejansko uporabljam. Zdaj imaš vse svoje na obrazu od ličil? Podlage, se pravi pudra nimam, puder ni moj. Pa barvica za obrvi ni moja, pa maskara ni moja. Druga pa je. Ok, pa lip liner ni. Druga pa je vse, ja. Potem zagotovo še prihajajo kakšni novi produkti. Verjamem, da ti bo v interesu, da boš imela na svojem obrazu čim več svojih stvari. To je cilj. Da bo vse, kar je od make-upa na obrazu, da bo danci. Ampak vse v Sloveniji to traja malo počasneje, kot pa sem mislila. Ampak v redu, jaz pravim, bolj je pomembna kvaliteta. Tako da pač vztrajamo na tem. Gre počasi, ampak se premikamo. Kako zelo si pa dejansko vpeta v proces? Ustvarjanja produktov. Prva je itak sama ideja, ne? Da dobiš sploh idejo, nekaj, kar je meni kul, nekaj, kar vem, da bo tudi puncam kul. Pol v bistvu se poiščejo neki referenčni produkti, se pravi, ne vem, če se odločimo delati maskaro, dam v bistvu proizvodnji neke maskare nekih visokih brandov, ki so meni kul, ki jih rada uporabljam, da vejo pač po kakem vzorcu se dela. Pa se pa v bistvu proizvodnjo imamo v Ljubljani, začnejo z ustvarjanjem nekih vzorcev in pol se pač ti vzorci pošiljajo me na dom, drugim puncam v ekipi na dom, tu mi vse testiramo. Zdaj v ekipi imamo tudi profesionalno make-up artistko, ker se mi zdi, da vseeno ona poda malo lahko bolj strokovno mnenje, ko pa jaz lahko povem, a mi je kul, ali mi ni, kam me moti, ona pa še malo bolj iz profesionalnega vidika pove. Več tudi o kakovosti, verjetno. Točno to. Zato se mi zdi ful pomembno, da imamo tudi nekoga pač z strokovnim znanjem v ekipi. In pol ja, to je tudi po 30-40 vzorcev, ne, in zato tudi toliko traja. Pol pa itak še izbira notranje embalaže, zunanje embalaže, dizajn. Pol, ko je že vse pri koncu, so še itak fotoshootingi, UGC videi, je kar proces. Predvidevam pa, da zelo sodeluješ tudi pri vizualnosti, pri embalažici. Ja, je vse v rosa barvi. Ja, se mi zdi, da je ful pomembno, ker se mi zdi, da ženske itak kupujemo z očmi. In mene tudi, ne vem, ko sem v trgovini na polici, me bo prej pritegnil nek produkt, ko bo imel lepo, estetsko, privlačno embalažo. In se mi zdi, da je to ful pomembno. Se mi zdi tako zelo, da ti je pomembno, da je estetsko dovršeno. Je. A si tudi perfekcionistka? Odvisno pri katerih stvareh. Ko se gre za NC, sem, ja. Kdaj si mislim, pri katerih stvareh sem tako, tu ne rabim komplicirati, ampak kar se pa tiče NC, se mi pa zdi, da sem kar striktna. Tudi, če se gre za kakšne malenkosti, znam biti tudi ker malo zatežena, tečna, ker imam res rada, da so stvari zrihtane do konca. Ker si tako mislim, tudi če traja kak dan dlje, se sploh ni panike, tudi če je kaj čez rok, samo da bo pač zrihtano, tako mora biti. Tako da ja, kar se tiče tega, sem kar. Se mislim, da je to v tej branži kar zelo pomembno. Ja. Da tudi, če si malo zatežena. Jaz mislim, da moramo biti zateženi. To sem se sicer mogla naučiti, ker v osnovi sem taka oseba, da ne rada težim folku. Ampak, ko si pa enkrat v poslovnem svetu, se pa začneš zavedati, da pa kdaj pa moraš težiti, če ne, ni nič od nič, ne. Tako da že kdaj grem sama na živce, pa si mislim, ok, v redu je, pač sej, tudi meni gre kdo na živce, pa ga moram prenašati, tako da. Kako si se pa znašla v vlogi vodje v svoji ekipi?
Mi smo v bistvu v ekipi vsi prijatelji že od prej. Tako da, ne vem, meni se zdi to ful dobra stvar. Eni pravijo, da ni. Meni se zdi to ful dobra stvar. Zaenkrat trkam, ful dobro funkcioniramo. In sploh nimam tistega feelinga, da bi bila kot neka vodja, ampak da vse poteka prek nekih pogovorov, prek neke komunikacije. Veliko tudi brainstormamo, smo skozi na vezi, se pogovarjamo. Imam rada, da vsi damo neke ideje, pa se pol skupaj odločimo, pač kaj najbolj za NC. Tako da sploh nimam se sama za neko vodjo težko. Ja, neki avtoritete vseeno moraš imeti verjetno. Ja, to ja. Pa zadnji podpis je tvoj verjetno. Ja. To se pol sploh vidi pri izdelavi izdelkov, ker se pač ljudje, ko delajo z mano v ekipi, ne delajo izdelkov, ampak to je pač proizvodnja, tako da bolj je ta odnos za proizvodnjo. Pa pol tudi pri kakih šutingih, kakšne fotke nastanejo, kar se mi zdi ful pomembno. Ponavadi smo mi tisto podjetje, ko bo na sliki videla eno malo pikico, pa bo kompliciralo za to pikico. Ampak ja, zato pa je spletna stran tako lepa, ko je. Kaj pa te v tem svetu podjetništva najbolj presenetilo? Najbolj, moram malo razmisliti. Ali pa česa res nisi pričakovala? Nisem si mislila, da je lahko podjetništvo mogoče v tem smislu, da je podjetništvo res neki, da moraš res biti v to vpleten 24 ur na dan. To je res job, ko ga ne moreš odmisliti. Tudi če ga hočeš odmisliti, tudi če rečeš, ok, zdaj se bom pa za 2 dni res odklopila, ne boš se. Ker zmeri, ne vem, jaz tudi, ko sem na dopustih, jaz na dopustih pa največ delam, zmeri si mislim, tukaj bi pa lahko zdaj neko ful hudo fotko naredila, pa tukaj bi pa lahko zdaj neki ful hud video naredila. Zmeri iščeš neke nove ideje, pol ti klikne, tistega še nisem naredila, ti še moram poslati. Ok, to bi pa lahko tako spremenili. Pač mogoče to, da nisem si mislila, da dejansko imaš to pol res kos v glavi in ne moreš odmisliti. Res ful težko, pa se še zdaj kdaj malo borim s tem, ker se mi zdi, da na dolgi rok tudi ni najboljš, da pač nekako ne moreš, ne znaš odmisliti. Jaz sem tudi ponavadi tista, ko se zjutraj zbudi, pa že odpisuje maile v posli, kar ni kul. Ampak ne vem, zaenkrat, mogoče zdaj, ker smo še toliko na začetku, ker zdaj še res gradimo, jaz mislim, da pol mogoče, ko to zraste, da se malo spremeni stvar. No, ne vem. Ne vem, bomo videli čez par let. Ja, pa ne. Po drugi strani se mi pa zdi, da itak, če pač uživaš v tem, da ti tudi ni težko. Jaz še zdaj pravim, da ne bi pač tega joba za nič zamenjala. Ampak ja, zna biti kdaj malo naporno vse skupaj. Ja, pa itak, če je to nekaj tvojega, ves čas razmišljaš, kako bo boljše, pa kaj bo naprej. Točno to. Veš, da ne smeš mirovati. Točno to. Najbolj je to, ker skozi razmišljaš, kako biti še boljši. Kaj naredi, da bo še boljši. In to je lahko, da je ful psihično naporno. Prav psihično te izčrpa. Ampak ja. To. Ja, ker misli bežijo sem pa tja, toliko nekih skrbi in ravno to pa prije nekje za tabo. Točno to. Ali pa verjetno tudi, ko si rekla, da na morju veliko delaš, ker takrat se glava vseeno malo odklopi, ampak pridejo na plan tiste stvari, ko so ti v bistvu res pomembne, pa katere res želiš in potem vidiš, da jih imaš podzavestno ves čas pri sebi. Ja. To se sploh pozna zaradi tega, ker sem jaz tudi tista, mogoče bi bilo drugače, če jaz ne bi bila vpletena v ta del ustvarjanja kontenta, pa da bi pa mogoče res lahko, ker se pravim, mi smo 3 v ekipi, pa mi tudi ona 2 veliko pomagata, tako da iz tega vidika, kar se tiče tega dela izza družbenih omrežij, bi lahko odklopila, ampak vsem, ker jaz tudi ustvarjam content za nas, so pa dopusti ponavadi najlepša lokacija za ustvarjanje kontenta. Pa tudi, ko rečem, zdaj pa res ne bom nič, zdaj pa res, vedno še se ni zgodilo, da ne bi. In zdaj, če ponovno odhajaš na dopust na lepo destinacijo, že kar veš, kaj bo. Ja, pa sploh zdaj, ker odhajam za 1 mesec in si nočem si niti probam si v glavo, da bi 3 dni odklopila, ker ne bom. Ker vem, da ne bom. Ampak sej si pol nekako porazdeliš po dnevu, se tudi če pol dneva delaš, imaš še zmeri pol lahko pol dneva fraj, tako da. Fraj.
Teda, v bistvu, ko odpotuješ, je del v potovalki rezerviran za vse produkte, da jih imaš vedno na zaloge. To pa vedno, ja. Teda, v bistvu mora iti kufer vedno spodaj pod letalo. Vedno imam kufer zraven. Ja. Ok, za kakšna ta krajša potovanja si ponovadi vzamem to ročno predlago, ko je 10 kg, ta mali kovček. Ko grem pa kam tak za en teden ali pa več, pa vedno velik kufer, ja. Pa zdaj gre še kuža zraven. Ja, na letalo, tako da. Mal odklopa. Ja, upam, da bo odklop. Ja. Kakšen pa imaš plan za naprej? Kje recimo vidiš NC čez 5-10 let? Ja, želja je, da bi tudi, upam, da že letos ali pa že mogoče drugo leto, tudi prišli v kako fizično trgovino. To se mi zdi pomembno sploh zato, da bi lahko punce tudi preizkusile izdelke v živo. Imeli smo tudi zelo en mesec nazaj pop-up shop v BTC-ju. Je bilo ful uspešno, je bilo ful obiska. In tudi marsikera mi reče, ne, da bi si želela, da bi se lahko tudi fizično kupili, ne samo zaradi tega, ker ni treba poštnine plačati, ampak tudi zaradi tega, ker se lahko dejansko probajo, ker so tenki za usnice, vse njih je 10, je vse malo lažje, če lahko ti pač to preizkusiš. Pa tudi pol počasi s kako tujino zaštartati. Sicer počasi, ker v tujini je pa tak, ne, v tujini mene ne poznajo, tako da je pač vse, kar moraš narediti, pač vložiti toliko v marketing, ne. In v bistvu prepričati z produktom. Točno to. Vsi pravijo, mislim, se zavedam, da je tak, da pač na začetku, ko štartaš za tujino, si pač vedno je na začetku minus, kar je pač logično, ker daš vse v oglase, v influencerje in valjda na začetku pač ne bo profita, ampak pol čez čas pa se pač spoznajo te vidijo pri različnih ljudeh, te vidijo na oglasu, če je produkt dober, bojo se vrnali. Tako da to je res, je želja, ampak vem, da za to bo potreben čas. Bi pa rada čim prej začela s kako tujino, počasi. Ne vse naenkrat. Ne, to zagotovo ne. Dobro. Ne. Je pa verjetno fajn, si takšna, da si napišeš, ne vem, kakšne cilje to želim doseči, da imaš vse nekje zadaj, k čemu stremiš. Ja, imam doma na steni vision board. To si vedno naredim konec leta. Niti ne v tem smislu, da bi imela točno začrtane ali ne, pa si pol kljukice delala, to ne. To imam samo za te tedenske opravke. To-do liste, ja. To-do liste, ja, da kaj ne pozabim. Ampak mogoče bolj to, da je vse nekaj tukaj vzadaj v glavi, kaj je želja, kaj je cilj, kaj je pomembno, kaj ni pomembno. Ampak se mi zdi, da moraš imeti neke realne želje, realne cilje, pa se bolj res na njih osredotočiš. Je pa verjetno fajn imeti vision board, da ga malo pogledaš, zagotovo je lep estetski. Ja, da se potem spomniš, ne, zakaj v bistvu delaš, kaj so še plani. Ja, pa je tudi zanimivo videti za nazaj, ko si misliš, to se je pa že zgodilo, tudi to se je že zgodilo. Tako da, ja. Dodatna motivacija. Ja, sigurno. Pa manifestacija, ful verjamem manifestacijo, ja, ful. Kako jo pa izvajaš? Jaz si mogoče, če si neko stvar želim, si predstavljam, kot da se je to že zgodilo, kot da sem že tam. Ne vem, naprimer zdaj, ko smo imeli pop-up trgovinico, jaz sem bila prepričana, da bo veliko ljudi. Jaz sem imela pač v glavi, to bo veliko ljudi in jaz sem si že predstavljala, kako bojo lepe slikce, kako bo tam ful punc, kako bojo tam v vrsti čakali. Jaz sem imela to že vse pred sabo in točno to se je zgodilo. In isto, kaj še, ne vem, isto za Ensi, ko smo začeli za Ensi, jaz sem bila prepričana, da bo pač to podjetje uspešno. Pa še zdaleč nismo tam, ko bi si je želela biti, ampak vem, da bomo. Vem, da bo pač Ensi zelo, zelo uspešno podjetje, tega se zavedam, to verjamem v to. In jaz si to že predstavljam, jaz sem že tam z mislimi. In do zdaj se pač stvari uresničile. Grejo po planu. Ja, marsikdo misli, da sem nora, ampak za mene deluje. To je važno. Ja. Potem delaš pod nekih instinktih, poslušaš samo sebe. Sama sebe, to pa vedno, ja. Rada slišim mnenja drugih, ful cenim mnenja drugih, tudi ne pravim, da imam jaz svetom prav, še zdaleč ne, ampak tista zadnja odločitev je pa vedno moja.
Kaj pa, ko pride do pohval in lepih komentarjev, kaj ti v bistvu najbolj pomeni na poslovnem področju na Etsy? Ja, najlepše je tako prebrati sporočila pa maile zadovoljnih strank, ko so zadovoljne s svojimi produkti, ko ti napišejo, da ne morejo verjeti, da ne morejo verjeti, da je kaj takega lahko nastalo v Sloveniji, da ni to zdaj sam še nek produkt, okoli kjer se dela hype, pa je pa dejansko, ker se ponavadi je tako, tisto, kar je najbolj opevano, najbolj hypano, so ponavadi neke čist basic stvari. In zato mi še toliko bolj pomeni, ko res dobivamo mnenja in rezultate punc. Ne vem, vse pri ličilih je tako, ti takoj vidiš, a ti je všeč ali ti ni všeč. Zdaj, ko smo pa na primer smo pa lansirali par mesecev nazaj serum za rast trepalnic in ko smo dobivali mi slike strank, koliko so bile zadovoljne, koliko se jim je na nek način samozavest povrnala, ker se mi zdi, da pač puncam veliko pomeni, da imamo lepe trepalnice. To pa res največ pomeni. Pa ko ti slike pošiljajo, pa before, after, to se mi zdi, da je tista res največja. Pol se spomniš, ok, zato to delam. Je vredno vsega truda in perfekcionizma in biti tečen. In, ja. Dolgih ur dela. Ja, tako. Ja, neka potrditev, ja, ne. Ja. In potem to žene naprej. Ja. Kaj pa, če te vidijo v živo, dekleta pristopijo do tebe? Mlajše, ja. Mlajše kar pogosto pristopijo, pol kakšne starejše že vidiš, da sam tak po strani gledajo, ampak jaz imam ful rada, ko pridejo do mene. Ok, tako imaš kakšne dneve, ko greš v trgovino brez make-upa, pa mogoče nisi naspan, pa si slabe volje, ampak vsem se z veseljem pogovorim, nasmejim, naredimo kako slikco. Tako da ne vem, ko kdo reče, da jim je to ful naporno, pa ko jih gledajo, pa si kao meni, jaz pač uživam v tem, ker se mi zdi tudi, da je pač ful pomemben ta stik z puncami. Meni je ful dobro, če prije kdo do mene. Ja. No, to je lepo. Ja. Verjetno to tudi v bistvu tvojim sledilkam veliko pomeni, a ne? Sigurno. Da tudi pokažeš v živo, da si takšna kot na Instagramu. Ja, ja. Zelo te je pa zaznamovalo tudi življenje na Tenerifih. Takrat se je veliko govorilo o tem, da si šla tja živeti, čeprav je v bistvu to nekaj normalnega, ne? Se to veliko ljudi dela, ampak mogoče si bila ti zaradi tega malo bolj medijsko izpostavljena in je bila tudi celotna zgodba bolj izpostavljena. Ja, se ne vem, a se je več pisalo, ko sem šla tja, ko sem prišla nazaj. Ja, takrat, se tudi to je bila neka čisto spontana odločitev, sploh ne vem. Zdaj po mojem ne bi šla kar tak. Res, takrat ne vem, nisem razmišljala, ali sem bila tako mlada, da zdaj tudi opažam, da vedno starejša sem, vedno bolj razmišljam o nekih posledicah. Mogoče sem malo bolj zrela, ko sem bila takrat. Takrat pa ne vem, sem šla sam z glavo skozi zid. Takrat sem glih nehala pol delati na televiziji in v bistvu vse, kar sem jaz delala, je bilo online. Lahko sem delala od kjerkoli, ker pač rabila sem telefon, računalnik in to je bilo to. In sem rekla, ok, zdaj je pač idealna šansa, da grem jaz probat živeti v tujino. Rekla sem, da še vseeno moram ostati v Evropi ker vseeno, če sodelujem s podjetji, pač potrebujem pakete, ne, morajo nekak paketi priti do mene in sem rekla, ok, Evropa, ampak če pa že lahko, pa bom šla nekam na toplo, ne bom šla nekam na mrzlo. In pol se spomnim, da takrat mi je ena punca, ko sem delala na televiziji, mi je delala make-up in je rekla, da je bilo njej ful dobro na Kanarskih otokih, da je ful dober vibe, da ok, španski jezik, ampak vseeno imajo evre, pač vseeno je ta evropski standard. In sem rekla, ok, grem na Tenerife. Tenerife so vseeno takrat bili v sponu. Zdaj so se mi zdi ful tak, vsak drug je že bil na Tenerife. Takrat še niso bili tak, je bila še vse neka taka sanska destinacija. In sem šla na Tenerife, mi je bilo ful dober. Takrat sem vedela, da pač ne bom tam sam en mesec. In pol, ja, sem ostala tam vse skupaj 2 leti pa pol. Sicer je res, da sem bila tudi kar pogosto v Sloveniji. Pol vedno bolj, tudi zaradi Etsy. Sem tudi tak na 2 meseca hodila v Slovenijo. Tudi vmes sem šla, ne vem, za 2 meseca v Slovenijo, pa sem šla pol nazaj. Ampak ja, prvo leto sem bila kar pogosto tam. Sem bila pa mogoče celo leto 3-krat v Sloveniji, nekaj takega. Tako da. Meni so Tenerife top, ful imam rada Tenerife, ampak ne pa za živeti. In tudi vem, da je bila prava odločitev, ne bi več živela tam. Zdaj grem glih na dopust za 1 mesec in to mi je top. Za kaj več kaj 1 mesec pa ne več. Ne. Ker je vseeno je otok, majhen je. Vseeno se mi zdi, da v Sloveniji, ne vem,
med vikendom se usedeš v avto, pa se lahko zapelaš. Itak imamo ogromno nekih lepih kotičkov, plus tega se lahko ti zapelaš v Italijo, na Hrvaško, vse nam je nekako blizu, tam je pa otok, tam si pa res omejen in pač imaš tiste lepe plaže, glavno mesto in to je to. In se res naveličaš. Jaz pa na koncu jaz palme nisem mogla več videti. Meni je bilo že tako, pač jaz ne morem več teh palm gledati, res ful se naveličaš. Meni je bilo tako Velenje, pač isto mi je bilo, res ful sem se naveličala in sem pač vedela, da je čas, da grem. Ja, sej po določenem času, zdaj res, če si bila 2 leti in pol, je to kar dolgo obdobje. Ja, ful. Ampak zdaj, ko si rekla, da se zdaj verjetno ne bi isto odločila, je mogoče tudi zaradi tega, ker te pač podjetje veže na Slovenijo? Po mojem najbolj zaradi tega. Zdaj v prvi vrsti moram iti zaradi NC, vidim, da je boljše, če sem v Sloveniji. Pa tudi zdaj ne vem, če bi bila pripravljena kar spakirati, pa kar iti v tujino. Ne vem, ampak po mojem zaradi NC, ja. Verjetno. Kako si pa potem predelala to vrnitev v Slovenijo? Ja, najtežji del je bil v bistvu zaradi mojega bivšega fanta, ker jaz sem imela na Tenerifih fanta, bila smo skupaj v bistvu skoraj od začetka, odkar sem jaz prišla na Tenerife, 2 leti pa pol. In midva smo bila cool, midva res nismo imela nobenih težav v vezi. Edino, kar je bilo, da sem pač zadnje mesece se pač videla, da jaz nisem več tam srečna. Pač mene lokacija ni več, meni ni bilo več cool in če ti nisi sam s sabo srečen, tudi veza ne more normalno funkcionirati. In on je meni večkrat rekel, da pač, če bom se odločila iti v Slovenijo, da bo čisto razumel, ker vseeno, on tudi ve, kak je, on ima tudi tam družino, prijatelje, tudi on ne bi zdaj šel v Slovenijo živeti. Ampak je tako težko, ne, pač pustiti neko vezo, ko je cool, pač osebo, ko jo imaš rad, ko ti pomeni takrat vse na svetu, ker jo pustiti pa iti, ne. In zato tudi odločitev ni bila iz danes na jutri, jaz sem o tem premišljala. Jaz sem zadnje leto vedela, da pač bom šla, ampak nisem vedela, kako bom jaz pogum zbrala. Sem čakala, da mogoče bo nekaj prišlo, da bom mogoče nekako skupaj oba šla, ampak po drugi strani nisem si niti želela, da bi šla oba skupaj, ker sem vedela, da on ne bi bil v Sloveniji srečen in je bilo ful tak začaran krog je bil. In pol je bilo pa tako, da sem je šla decembra lani, zdaj pač pol leta nazaj, sem šla za 2 meseca v Sloveniji, 1 mesec v Slovenijo, ker sem hotela biti za praznike z mojimi in takrat decembra meni kliknalo, da jaz nočem iti več nazaj. In sem pač sprejela odločitev, smo se pač z mojim bivšim pogovorila, on je rekel, da je pač sam čakal, da se bo to zgodilo, pa sem v bistvu šla še februarja za 2 tedna, da sem se pač poslovila od vseh, spakirala kovčke. Ja, je bilo kar psihično naporno, sploh zaradi ljudi, no, zaradi lokacije ne, zaradi Tenerife, sploh, ko mi je kdo rekel, pogrešaš kaj Tenerife, ne, pač ne pogrešam Tenerife, pogrešam ljudi od tam. Ja. Tako da ta del je bil kar psihično naporen. Ne bom pozabila tistega dneva, ko sem se usedla na letalo pa šla nazaj. Celo objokana sem prišla domov, glava me je bolela, bruhala sem po poti na letalo, na letališču. Doma so me moji ob 3 zjutraj pričakali. Ful je bilo psihično naporno. Pa si takrat kaj pomislila, da delaš napako ali si se res takrat v Sloveniji odločila in je bilo to? Vedela sem, da je prava odločitev. Ker sem si tudi mislila, da pač iz vidika naju, mojega pač bivšega partnerja, jaz vseeno mislim, da je ful pomembno, da pač znamo gledati na sebe, da si vsi pravijo, ja, pa če si zaljubljen, bi naredil vse za osebo. Ja, ampak vseeno jaz mislim, da sebe moraš imeti na prvem mestu, tako ali pa drugače. Ker če ne boš imel sebe na prvem mestu, tudi veza ne bo funkcionirala. Preko slej bo neki bo narobe, ker ne moreš biti srečen z nekom, če sam s sabo nisi srečen. In jaz tam nisem bila sama s sabo srečna. Zadnje mesece. Energija se prenaša, ne? Ja, ful. In tudi se je pač poznalo, pol smo se že na koncu tudi za kar neke bedarije kregali, ampak sem vedela, se kregama zaradi mene, ker pač jaz sem imela sama s sabo težave. In sem takrat vedela, da je prava odločitev, po drugi strani sem si pa mislila, gledaj, če sva si midva usojena, naj bo že pač enkrat usoda skupaj pripeljala. Tako da bomo videli. Da možnosti so še odprte. Nikoli se ne ve, tako pravim. Zdaj sem samska, zaenkrat niti nimam
ne želje, ne potrebe, da bi iskala vezo, niti ne dejtam. To zato, ker nimam časa v bistvu. Ampak nimam niti te želje, da bi dejtala. Zdaj sem se res ful posvečala NC, sama sebi, prijateljem, družini in ne vem sploh, kam bi spravila še čas za nekega partnerja. A si tudi skušala malo zdaj nadoknaditi za nazaj vse? Sigurno, ja. Sploh to, preživeti čas za družino, prijatelji, kariera. Ja. Te je pa ta izkušnja verjetno kar zaznamovala oziroma si zrasla zaradi nje? Ja, sigurno. Tudi tako se mi zdi, da če primerjam Anjo zdaj, pa Anjo takrat prednje je šla na Tenerife, da sta to dve različni osebi. Ful sem vesela, da se mi vse to zgodilo, kar se mi je, ker jaz vseeno mislim, da se pač čisto vse zgodi z razlogom in da kar se zgodi, tako mora biti. Tudi če ti takrat ni čisto jasno, zakaj se to meni dogaja, boš po mojem čez par let ugotovil, zakaj se ti je to zgodilo, pa da je res bil nek razlog, da se je to moglo zgoditi. Kakšna je pa Anja na domačem kavču? Kaj najraje počneš? Ko pa res malo odklopiš, saj za kako urco ali dve? Ja, v osnovi se mi zdi, da sem krno taka, ko se kažem na Instagramu. To mi tudi vsi rečejo, da ko me spoznajo živo, pa ti si res ista, ko na Instagramu. Drugače pa, kar se tiče, ne vem, nekih hobijev, ful rada preživljam čas z družino, mi se ful razumemo doma. Se mi zdi, da je to velika prioriteta, ker poznam veliko družin, ko se ne razumejo. Tudi imam bližnje prijateljice, ko bi naredila vse za njih, ko imam ful rada. Ful rada preživljam čas z njimi, rada žuram, rada poslušam dobro muziko, rada se tudi ukvarjam s športom. Zdaj nekako, kar mi je najbolj v zadnjih mesecih odgovarja, je fitness. Včasih sem tudi plesala, ampak zdaj nekako ni časa za to. Rada pogledam kak dober film, serijo, rada grem na sprehod z mojim kužkom, rada grem v naravo, obožujem morje, rada potujem, potovanje mi je tako, po mojem, ena izmed večjih ljubezni. To no. Ja. Zato je verjetno tudi tatu z letalom. Ja, tega sem si na Tenerifih naredila. Aha. Ja. Tako da, ja, se mi zdi, da kar znam uživati življenje. Če to čutiš, da je tako prav, Ja. moraš temu slediti. Tako. So pa prišle na zaključni del, kjer imam še kratko vprašanje za kratke odgovore. Okay. Me najprej zanima, si bolj jutranja ali nočna ptica? Bolj jutranji tip. No. Ja, ful sem lažje produktivna zjutraj. Jaz od 9 zvečer naprej ne funkcioniram več. Jaz ne morem niti enega sporočila več odpisati, ker moj možgan ne funkcionira. Sem gledam Netflix in je to. Zjutraj pa raje se zbudim zgodaj, pa zjutraj naredim stvari, nujne stvari. Tako da ja, jutranji človek sem bolj. Če bi lahko mlajši sebi poslala kakšno sporočilce, kaj bi sporočila? Da posluši sebe, sledi svojim sanjam, pa da bo na koncu res vse tako mora biti. Imaš kakšno sladko ali slano pregreho? Sladka so vse sladice s pistacijo. Nisi edina. Ti imaš tudi rada? Obožujem krosante s pistacijo, obožujem sladoled s pistacijo, cheesecake s pistacijo, vse, kar je s pistacijo, je moja šibka točka. Slano pa niti nimam rada. Jaz ne vem, daj sem si nazadnje vzela vrečko čipsa. To mi pa sladko. Pa tudi čokolade, nasplošno torte, peciva, to imam vse ful rada. Slano pa niti ne. Hodila sem te vprašati, če obžaluješ stvari za nazaj, pa si to ravno na koncu že kar sama povedala. Ja, da ne, dejansko nimam. Da je vse z razlogom, verjameš. Ja, sigurno. In pa še za na konec, kaj je najlepši kompliment, kar si ga prejela, pa da se ti je res vtisnil spomin, pa ni potrebno, da je vezano samo na NC, kot si že prej povedala, ampak mogoče tak. Najlepši kompliment. Da samo malo pomislim.
Je bil mogoče kdaj kak lepši, ampak ta se mi je zdaj mogoče najbolj, ga imam najbolj v spominu, ker se je zgodil nedolgo nazaj. Ena punca, ko v bistvu mi sploh ni kolegica, sam nekaj časa smo preživeli skupaj, to je bilo 2 meseca nazaj, in mi je pa na koncu tega, nekaj smo imeli, nekaj smo se družili, in mi je na koncu tega druženja rekla, na tak način, zdaj ne vem, ali bom čisto prave besede uporabljala, ampak rekla je, da upa, da se zavedam, koliko znam ljudi okrog sebe, da znam jaz narediti ljudi okrog sebe, da se oni počutijo dobro ob moji družbi. Da, zdaj ne vem, a je smiselno, a razumeš, kaj sem povedala? Ja. Da, ne vem, kje besede točno uporabila, ampak da ful znam ljudi, ki so okrog mene, jih postaviti v pač te občutke, da se oni ful dobro počutijo. Pa ne samo v moji družbi, ampak da se sami za sabo ful dobro počutijo. In ne vem, to se meni takrat, ko mi je rekla, se mi je zelo, oh my god, pač, to je pa res lepo slišati. Ja, itak vedno hočeš, da se ljudje dobro počutijo v tvoji koži, ne? Ja. Da so sproščeni. Ja. Zelo lepo. To, ja. Hvala za tale pogovor. Hvala tebi za povabilo, bilo je super, pa pohitri milo.